Ravno kar je vstopila Tija. Just. In zdaj ga greva skupaj spakirati. Ti! Se ne, da je že skoraj polhana, ampak jaz sem sabo še celo vričo človek, celo vričo. Celo vričo. Ampak moram pregledati še kvaj, zakaj pa kvaj ni. Tija! In the fact, da bom o pol enih v Valenciji, it makes my heart happy. In the fact, da bom takrat laufala v Valenciji ta cajt, me še bolj veseli in... Zelo sem hvaležna. Hvala. Zdaj pa trenutek resnice, ali bojo šli moje gelčki in ostale stvari skozi v nahrbtniku ali ne. Vse je šlo čez, mi je pa ful zanimivo to, da me vsakeč čekirajo za droge, ki imajo un random check. Narejen. Malo dežuje. Jaz res ne znam povedati, koliko sem srečna od 1 do 10, ker ta številka ne obstaja. Ful je cool, ker ne dežuje. Mislila sem, da bom prišla v dež, kar pomeni, da zna biti sam še boljš, tako da jaz jutr držim pesti, da bo sonček. Se grem pa do apartmaja na filo telefon, pa grem pa laufat. Jaz sem ready steady za laufat, sam čakam, da tale telefonček malo dobi baterijice, pa gremo. Piček. Res mi je hud ta od svoja. You can tell. Tle imam pa darilo za kašo. Obozorovalka pri kavo, pa en roza set od svoja sem jo vzela. S kašo sva na najnem prvem tradicionalnem placu. Dobar dan, kaša. Dobar dan. S knjivom. I missed you. Jaz tudi tebe, kaša. Luškana je. Naša babica kaša. Babica si. Babica. Ja, sem babica. Training, but months again, so... No. Valencia had to freak out or something. I haven't seen rain for months. So yeah, you're trying to say it's my problem. Of course it's your problem. I'm ready to go out. Trenutno sem pod dežnikom. Ne moram reči, da sem prišla v Valencijo. Jaz sem v Valenciji doživela dež samo enkrat v vseh teh mesecih, ko sem živela gor. In prijem sem in dežuje. Ampak je kar vibe. Najte, kako sta luškana. Jaz tukaj sem otaram, pa ne cekl. Tako da ja, zdaj gremo jaz v eno restauracijo, ki sem jaz hodila že ful dolki test, pa nikoli so še. Tako da je kaša naredila rezervacijo in gremo. Ok, tole je amazing. Damn. I mean, a lahko pogledate tole? To je samo čudovito. Wow. Če ste v Španiji, morate tole pit. Agua de Valencia, prosim. Dobro jutro. Jaz sem tako srečna, da sem se zbudila v Valenciji. Vem, da sem milijonkrat že povedala, koliko sem srečna, ampak sem srečna in bom povedala, da sem srečna. Zdaj nam čas eno uro, da se zrihtam in pol gremo na brunč z temi vsemi, ki ste jih videla na storijih ali pa v vlogu. Tako da sem ful excited. Grem se zrihtat, bye boy! Evo, jaz sem se zrihtala in zdaj gremo na brunch, tako da pa bomo pohajali po Valenciji. V zun je ful sonček, ampak ful windy, so we shall see. Danes imam rest day, ampak lovimo metro, ampak ja, kaša je highly motivated, jaz pa še bolj, ampak sonček je, sonček. Uspela nam je, misli? Je bil moj najljubši plac za branje in pisanje dnevnika vsako jutro, ko sem živela tukaj.
Zdaj gremo pogledat skulpture za Fajas. Kaj je Fajas, lahko razložim malo kasneje, ampak mislim, da vam bo kar kul. Probam čim bolj uživati, tako da ful ne snemam veliko, smo pa na tem delu, ki je itak najlepši, če mene vprašate. Tako da ja, zdaj gremo not. Na koncu smo imeli še votanje in si mogel glasovati za tvojo najljubšo največjo skulpturo in pa najmanjšo. In jaz sem zbrala, bom pokazala tukaj tele dve, tako da ja, težko se je odločiti, tako se lepo, ampak ja. Tole je pa eden izmed najbolj popularnih klubov, v bistvu so tri pač sobe in tukaj vzgori je poleti tudi zažurat in to je vse v lučkah, spod imaš pa še dve dvorani, tako da ja. Je pa ta plac čudovit, to je noro, to je res tako lepo, da... Lepška na slikah. Ok, se vkašamo nekaj polskega, gledajte. To zgleda kakor za vse. You know? No. In dejansko je dober. It's good. No, ti upasa. Ja. But in Slovenia, in that kind of package is for dog usually.